pozdravljeni v ogrodje, malo drugače. Mi se še ne poznamo, ker sem ponavadi na drugi strani objektiva. Jaz sem Jan Dolar, načeloma ponavadi snemam in gledam Ota, ko sedi na mojem mestu. Danes z mano sta še druga dva člana ekipe, ki sta bolj v ozadju, čeprav mogoče Tomaž je nekoliko bolj viden naš prinašalec svetlobe. Pozdravljen, Tomaž. Živjo. Bravo. Na moji desni pa je Jernej Gračner, ki je malo bolj opazen prek našega brandinga, nalepkic, logotipov. Ja, sam ni moj obraz gor tega. To je res, ampak tvoje ideja delo... za naslednjič. Ja, mogoče. Evo. Mislim, ne bi bilo premalo tvojega obraza, torej. Dobro. Ja. Ok, to je za 2025 je... Special edition. Več obraza. Okay, več štekam. Obraza. Dobro. Trend za 2025. Cool. Super. Zdaj danes se bomo očitno mi malo pogovarjali. Mene je dal pač Oto za svojo zamenjavo. Ne vem točno zakaj, ampak vidim, da tam vzadi ugotavljajo, če kamere sploh snemajo. Tako da upam, da bom imel kaj za zmontirati. jaz sem si nekako zamislil, da mogoče malo najprej se predstavimo kot neka torej ekipa iz ozadja, da še nas malo pazijo, čeprav to je bila bolj Otova ideja. tako da mogoče, Tomaž, bi ti začel, jaz če bi te predstavil, mislim, da bi veliko kaj svalil, glede na to, da si vse možno od youtuberja do product developerja do, zdaj mi že konkurenco delaš, fotograf in video in vse možno, kako bi se ti... A imaš kako besedo za to, kaj si, a si creator? Veš kako, z ženo se včasih o tej tematiki pogovarjava, da niti... ne veva, recimo ne, moja žena, ko ima, ne vem, ko gre v družbi prijateljstva ali pa tako, kaki taki, recimo ali pa mulce, pele na kak krožek pa tako, ne, in vpraša ti, kaj pa tvoj mož počne pravzaprav, ne, in vedno je ta dilema, ne, da v bistvu ful težko v neko škatlo dati moje početje oziroma vse te interese, zakaj sem tak. Pojma nimam, pač možgan se odloči na neki točki, da hoče nekaj vedeti in potem grem vrtati v to pač lahko mesece, leta ali pa pač samo 3 minute in ugotovim, da to ni zame in grem dalje z lajfom, ne. Tako da kaj počnem, no, mislim, v kontekstu ogrodja, no ja, tu... Se na ogrodje še pridemo. Ja, ja, ok, recimo. ampak... Ja, za poslušalce, no, bi rekel, da me najbolj poznajo, bom rekel, javno, verjetno po mojem YouTube kanalu. Sicer ni neki ful velik, no, pa tudi ne toliko star, ampak se, ne vem, nekako lani, septembra, oktobra sem se lotil deliti moje znanje, no, ker sem si vedno želel, recimo fun fact o meni, v srednji šoli sem hotel iti za profesorja angleščine, oziroma potem... To je zanimiv fun fact. Ja, ne vem, zame je, no. Mislim... Tudi meni. Ja, potem sem hotel iti profesorja fizike in tehnike, pa nekako nisem zdržal tam na faksu s tistimi domačimi nalogami pa vsemi temi eksperimenti, tako da v bistvu sem faliral, pač pustil faks. Tako da ja, no, zmeri mi je bilo všeč ta, sem je videl ta aspekt sharanja knowledge-a, no. Tudi, bom rekel, potem, ko sem s partnerjem Perom, ko so ustanovila podjetje, smo šli v open source, ker mi je vedno bilo to, ta community aspect stvari ful blizu, no. Sicer dober, ja, YouTube, lej, po en stran je tako, ne, ti govoriš množici, ne, ni neke back debate, čeprav se trudem odgovarjati na čim več komentarjev, no, ampak če kakšen video dober, se zelo hiter nanese tudi tisoče komentarjev, ne. Pa še folgaš te komentarje? Ja, ja, ja. Še vedno. Ja, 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 še. Sprobavam, no, mislim, en je tako, no, potem začneš, bom rekel, dle, kot to počne, se ti bolj ustvarjaš sam pri sebi nek filter, s kom se splača sploh engageat, ne, ker ni vsak komentar vreden engagementa. Ja, sploh, mislim, trole filtriraš ali jih nimaš še? Troli...
Pa bom rekel, za enkrat je kar v redu, no. Se najdejo kakšni. Veš ko, ali zanj se s kolegom pogovarjal, zanimivo je to, da se vedno ti obeseš na tist komentar, ki je najbolj toksik iz enega razloga. Ne vem, ne znam, a veš... Če te pikne v pravo rebro. Ja. A veš, dobiš, ne vem, 100 komentarjev in od tega je 99 tako blazno pozitivnih, ne. Ampak tist eden, ki ti bo pa, veš, špiknul nekam, te pa tako iztira vrže in pogreš tako spati in v tistem enem razmišljaš, ker apsolutno ni vreden tvoje pozornosti, a veš? Se ne možeš mimo tega, ker pač toliko ložiš nekega časa, pa energije, pa svoje kreativnosti in vsega in hočeš, da je to dobro sprejeto in itak bi mogel biti res ono čist, da bi se znalo to odklopiti, ampak po moje je to kar težko. Ja, težko je, mislim, sploh se pravim, ker si na licu javnosti, ali ko se že temu reče, pač, da te vsi vidijo. Jaz sicer sem zelo odprt človek, jaz nimam težav pogovarjati se o dobrih in slabih stvareh, o svojih, bom rekel, tudi dobrih in slabih lastnostih. Ampak, ja, no, bom rekel, čustva pa vsem imam, ne, in te hiter te stvari primejo, no. Zdaj pa, kaj si rekel, da tako še kaj v sebi, kaj si rekel, recimo, fotograf, lučkar, audio, pa ne, audio, film, ne vem, uživam v teh stvarih, to so tematike, ki me blazno zanimajo, no, in lahko tudi še naprej. Tu bi mi dva hiter kaj podebatirala še, samih opremah, o audio, video, produkciji. Grem jaz na kofe, pa se vidaš z menta do konca, pa... To sem hotel nek segway narediti, ja. Ker bomo še... Mislim, upam, da bomo prišli še malo na to področje tudi, čeprav je mogoče z nama s Tomažo malo bližje, ampak tudi nisi čist tuj pri tem. Dej nam ti še povej, no, malo, kaj delaš. Da ne bom rekel sam, da si grafični oblikovalec, pa disc golfer, ampak vemo, da si... Ja, to lahko, to ne bomo te. Vse je skoraj profesionalno, ni? Mislim, tam na kartici piše professional amateur, tako da... Ja, to je to, kartico imaš. Kartico imam, ja. Ampak ja, kar se pa dela tiče, pa definitivno oblikovalec in ilustrator, oziroma neki miks večjih stvari, tako smo se že premenili, neki pastir, nekih brendov, to pomeni, da v bistvu delaš od logotipov do marketing materijalov, do video editiranja, teda tudi jaz ti zažiram malo to, jaz, sorry, do res vse, kar pride, kar je meni v bistvu zelo všeč v tej freelancerski vodi, da imam zelo razgibano zadevo, pa pač, kar je fajn je, da imam dost fiksne stranke, da nimam vsakič nekaj na novo in da je dost, ni dost tega nekega debatiranje, kaj treba narediti, ampak pač stranka prije reče, to pa to rabim, vem, kaj se narediti in pač se sproducira. Vse narediš, kar je treba. Jaz sem eno vprašanje na tej točki. Kako kreativno delo vrednoteš, recimo ti, in pa tudi vprašanje, mogoče je to prav na ta način, se pravi, zakaj te to sprašujem, recimo, včasih imaš kakšno idejo, ali včasih imaš en problem, recimo, ne, in bom rekel, če gledam iz bolj inženjerskega vidika, ne, se zelo dobro da oceniti in problem in rešitve, ne, zelo by the book, ali kako bi temu rekel, ne, medtem, ko se mi zdi, da kreativno delo pa zna biti ful tako, a veš, jaz te, se veš, se najbrž si tudi že šel sam čez to, ne, da ne, nekdo reče, ja, pa sej, vi, ne, narediš nekomu nek logotip, pa reče, a se, to so pa zelo preproste krivulje, whatever, ne vem, ti boš povedal, če se prav sploh izražam, ne. Čist simple. In, a veš, in bo rekel, o, zdaj pa, ne, ne boš mi zdaj za to, ne vem, jurja pa pol računo. Mislim, jaz vem, da to ne deluje tako, ne, ampak veliko folka pa ne ve, daj ti povej, kako ceniš svoje delo, no, bom rekel. Predvsem, mislim, iz finančnega vidika. A, iz finančnega vidika. Smo kar tam. Ja. Kar na plače. Ne, toke pa toke moja ura, ampak tako, kako ti pristopeš k taki stvari. Recimo, če bi ti jaz rekel, Jernej, lej, jaz rabim zdaj logotip za moj brand, kako bi se ti tega lotil, recimo, pa predvsem, kako, za kako ceno bi se zmenila v predpostavki, da se ne bi poznala. Ker zdaj, ker se poznava, vem, da bi smalda. Ja, pa ima itak, je čist druge, one te dražje tarife za tiste, ki jih poznam, ja. Ja, mislim, dost je nekih pač skozi vsa leta izkušen, ko si jih nabereš, pač ugotoviš, koliko približno je neka zadeva tebe prije časovno, da lahko nekako probaš uvrednotiti tako interno pri sebi, koliko časa gre za to, koliko nekih resursov rabiš nameniti in potem na podlagi tega imam recimo približno neke pakete,
kjer se začnejo pač cene. Da vem pa, če nekdo prijel, ker logotip tu nekje začnemo, pol pa načeloma dost nekega tudi pustimo odprto, že recimo dost sem delal s startupi in tam pri startupih je vedno bil problem, pač ni financ in pol pač probaš nekako skompenzirati. Ok, začneš mogoče nižje, ampak pol, če se lahko za nekaj daljši rok zmeniš zadeve. Ampak, kak bi rekel, nek standard kakovosti verjetno sen držiš ne glede na budžet, ne? Torej, a daš mislim, v vsako grafiko all in, ali? Itak vsakič hočeš narediti najboljš, kar lahko, ne. Ok. Tako da to ni zdaj, da bi pač, če dobiš manj denarja, boš nekaj, mogoče na konci spade, da če imaš manj čas, če si imaš manj časa nameniš temu ali pa mogoče manj nekih iteracij daš jim na voljo, lahko prije do tega, da bo nekaj nečist v končni fazi, ampak če v večini primerov pa probaš narediti najboljš, kar lahko, pol pa itak se mi zdi, meni osebno se mi zdi, da ti brandi živijo skozi in ko enkrat narediš, ne moreš reči, ok, da je pa to je pa fiksno, ampak se vedno še malo nekak zadeva raste skozi leta ali čez, skozi mesece ali karkoli. In se razvijajo tudi drugi, ker ni sam logotip, ne, imaš pa cel kup nekih drugih še teh assetov oziroma ja, materialov, ki... Se strinjam. Zdaj pa, mislim, če smo že glih pri tem, jaz sem sicer mislil malo kasneje načeti temo ogrodja in našega sodelovanja pri ogrodju, ampak gremo mogoče malo, ne vem, ta naš nov brand oziroma naš nov logotip ogrodja, kak si k temu pristopil? Pa, da povdarimo, da je no budget varianta, kot večina druge produkcije in vse. Ja, tu sem, od Ota sem dobil, mislim, ja. Začelo se je tako, da sem jaz videl, kaj je Oto zbral kot originalen logotip za ogrodje in po moje sem bil number one hater tega logotipa že od samega začetka, še posebej, ko mi je povedal, da jih je imel 300 na voljo in da je pozbral točno tega in se grem staviti, da je bilo 10 boljših tam nekje, na drugi vseh teh 300. A je to tisto originalno? Ja, ja, originalno, ja, ona za, oh, ja, za aranžersko, ampak to, ampak se nam je kar srcu prerastil, tisti ja, logotip. Sej, posle, ja, pač, to je pri vseh, se to je pa problem, ne, teh brendov in pogriš v rebrand in si misliš, pip, če bom nekaj zafrknil, ne, kako bo pa zdaj to sprejeto, ker je čist drugo, čist ono, folk se je že navadil na to. To smo naleteli pri našemu džinglu, ne? Mislim, vsi smo nekako hoteli menja džingl, pa midva smo se ful trudila, pa smo pa dali celi ja, ekipi, ti si bil absolutno zamenjavo džingla. Itak. ampak nekako nismo našli boljšega. To z džingli je vedno, ja, z glasbo je vedno, to po moje smo vsi na istem, ko moraš glasbo zbrati za nek video. Ja. Je to kar naenkrat nek rabbit hole. To je posebej projekt. Ja, vsaj za mene. To je posebej projekt, ja. Ja, se mi zdi, ker hoče vsak, da je malo njegovega karakterja v tej glasbi. Ja. Ne? In pol, če ga ni, ti je uno pol. Iščeš pa med onimi stock sajti, ko imajo tako vsi že to, pa ja, si že desetkrat ja, slišal. Ne? Ja. Lahko pa kdo kaj komentira, a imamo v redu džingl ali nimamo. Ne vem, mogoče, mogoče ga kdaj menjamo. Oto pravi, da ne, tam od zadi. Smo odprti za predloge, odprti za dragi predloge, ja, poslušalci. Ja, malo več bo logotipo povedal. Ja, logotip, ja, mislim, pol... Strici ta... z ozadja je dal vprašanje, če niste slišali, je ne moral logotipo malo več povedati. V osnovi je, ja, tak pač, jaz sem imel dosti proste roke, kar se tega tiče, se mi zdi, pač je bilo ono, ja, nared nekaj, kar bo boljše. Polje pa pač, ko je pa, imaš proste roke, polje pa eni strani lahko to velik problem, ko nimaš nekih omejitev, kaj pa, kak bi lahko naredil. In sem pa pač eksperimentiral malo z razno raznimi tipografijami, malo sem imel pač hotel ta naravo geekov vse eno ujet v ta logotip noter in pol se je pač skozi vse neke te iteracije se pol pojavijo razno razni elementi, ki se mogoče pojavljajo. Pol pa pač tudi, ko sem imam prvič predstavil, so bile določene poradne ja, informacije, so bile ki so bile kontra na mestu in smo pa pač skozi te neke cikle probali zadevo do konca speljati. Moja ideja je bila, da tudi, ker je pač podcast, pa rabiš neki merch, pa rabiš neke nalepke, da so tisti deli, da je logotip tak dobro zastavljen, vsaj približno dobro zastavljen,
oziroma cel brand, da lahko ti razviješ neke grafike naprej, se pravi bannerji, in da karkoli, katerokoli stvar pogledaš, da veš, da aha, to pa je ogrodje, ker ima nek element iz, iz tega ven. Meni se zdi, da ti je kar dobro uspelo, no, ne vem, kaj praviš. Se absolutno strelim, ja, ja, ful mi je všeč. Pa tudi, tudi ves ta naš merč in vse, kar sicer ne vem, koliko se vidi za vsemi temi kabli. Mislim, fajn mi je nositi tak merč. Tudi meni. Ko nisem en, en logotipek od neke firme, tak domače je bolj. Pa to je recimo ta zgodba za tem logotipom je tudi zelo, pač ono, imaš ilustrator, ilustrator odprt in imaš cel kup nekih vektorjev in potem se špilaš in ima predstavljaš in ponadiš nek gradient in se potem ful nekaj čudno lepo raztegne in si tako, opa, čakaj, to pa paše mogoče sem, pa pa to paše malo sem in potem naenkrat imaš tako no, zgleda cool, daš na en mockup, pa si tako no, ok, to pa mogoče there's je nekaj, nekaj na tem, yeah, pokaj in... se pa naprinta pa vidiš, da tudi takle dobro zgleda, yeah. Pa je pa... Jaz ne bih hotel vprašati, kjer orodje uporabljaš, ne, pa si sam že odgovoril, da z ilustratorjem delaš, ne. Čeloma Adobe. Ja, a te kaj? Ne, se vem, da te, ampak ali, ali te dovolj, bom rekel. Jaz sem začel malo bojkotirati tele Adobe in Particular, no, sem ja. Malo začel, ne zdi se mi, mislim, to cuzanje in mouzanje pred, pred, preko, mislim, teh subscriptionov, tisoč in enega subscriptiona, ne vem, na neki točki, recimo pri moje v prejšnji firmi smo naredili, pa ne govorim to samo za Adobe, ampak nasploh, narediš pod črto, recimo, ne vem, enkrat z enega januarja sem se lotil, ne, in sem naredil za celo firmo vse te subscriptione preračunačev, ne. Mislim, in to je tako, ugotovila sva s partnerjem, da se na konc leta smo par šparali zaradi tega mojega podviga 30 tisoč evrov. Sicer dobro, to govorim za firmo z, ne vem, 15 ljudmi, ne, ampak, a veš, se ful nabere in sem ful začel biti bolj pozoren zadnje čase na vse te subscriptione. Evo, eden, ki še ga nisem skenslil, ker so prav, ono, ker sem dobil, pazi to, to moram povedati, sicer je tako malo off topic, ne, ampak Manscaped, pazi, Manscaped, ki sem dobil, res, dobil sem ga v dar, ampak je, je žena, ki mi je podarila to, mogla tam registrirati moj mail, ko je kupila. In zdaj mi trgajo vsake 3 mesece tako 12 ali 15 okay. Ali whatever evrov in zato da mi pošljajo, a veš, tisto deodorant za Nether Region. Jaz sem že najprej mislil, da boš rekel, da si dobil sponzorsko za tvoj YouTube kanal. Ne, ampak tako, mislim, zato pravim, no, in sem šaltal, jaz vse, tako, če več softvera, kolikor se le da, grem na te, da, da pač ja. Licenca to, da ti pač tista verzija pripada in fertik. Jaz, jaz se tukaj čist pridružujem, ker recimo, da sem cirka 10 let sem bil na Adobe Suite od celotnemu, ko bi rekel, ne vem, če je bil en tedenski prehod na, na alternativo. Ne pravim zdaj, da so funkcionalnosti čist iste. Pri, pri video opremi bi rekel, da so celo malo boljše, ampak mogoče tako imaš ti za, za grafiko in to, tam mislim, da še vsaj na Adobe, vsaj vsaj dodaja, ne vem, zdaj neke AI toolse, kar, ampak, ali pa je veliko tudi podpore, ne vem, Photoshop s 3D-jo, ko recimo Affinity, mislim, po, ki po povezava, če, če ne delaš samo v eni fiksnem softveru, je ta povezava potem nekaj, narediš v ilustratorju vektorsko, hočeš spraviti v Photoshop rasterski ali pa v After Effects, da la zanimiraš, se mi zdi, da je dosti bolj povezano, hitreje gre ta workflow, kar se tega tiče. Kot pa... Ne vem, kot aha. Pa boš pa ti povedal, če, ampak za mene je zaenkrat to ok, se pa strinja, da se pač naberejo, ne samo Adobe, Figma, cel kup nekih teh manjših zdaj appov, ki so za, ali za editiranje video ali za karkoli drugega in potem, ko narediš, potegneš črto, imaš pol, ja. Jaz, jaz upam, da naši poslušalci vsaj približno vejo, o čem govorimo, ker zdaj jaz se vsaj počutim pri ogrodju kot relativno outsider, glede na to, da sploh nisem iz tega tech sektorja, ampak hkrati se slinim okoli vseh takih projektov, se mi zdi. Ne vem, recimo, ti prideš do, do takih programov, torej bolj grafično smerjenih, do vsega tega pri tvojih teh raznih projektih s hardvero, naletiš na ilustrator, oziroma po, po potrebi za ilustrator, ali a, Photoshop, ali kaj taga. Tako, jaz, jaz sem sicer svojo kariero začel z
web dizajnom, ampak to je bil tako, jaz nisem dizajner, nimam se, ampak pač svoje tako, 20 let je bil pač tako, ne, če si hotel neki spletne strani delati, si bil web dizajner in to je bilo to, ne. No in takrat sem se naučil Photoshopa, kar dobro, no, in tudi danes ga še kar dobro znam, ampak govorimo Photoshop ne v smislu oblikovanja fotografij, yeah, ampak v smislu oblikovanja spletnih strani, se pravi interface dizajn. A, da si si razrezal, ja. Tako, ja, ne, pa da sem pol CSS pisal, pa ne, tako smo, tako sem, to so mi moji začetki, no, HTML pa CSS, ampak zadeva je najprej nastala v Dreamweaverju, lepo prosim, yeah, še pomnite, tovariši. Pomnim. V glavnem, ampak zdaj sem pa, bom rekel, spet nazaj, pa, no, pa sem pa itak šel bolj v ta backend sceno in se pravi bil bolj in programer in sistemski arhitekt, če lahko se tako izrazim. Zdaj bom rekel, z tem, ko sem malo bolj resno vzel fotografijo, resno, še zmer je moj hobi, da ne bo pomote, ampak se resno ukvarjam z njim, ne, sem pa iskal pač, kaj je ta najbolj efektiven način, da dobiš sliko recimo iz fotoaparata, pač nekam, kjer bo nekdo jo videl, ne, okay, nima veze, socialni mediji, tudi sprinter dam kakšno, karkoli, ne, se pravi, kaj je ta fastest path in meni osebno, jaz osebno sem najdel, da mi ful paše recimo iPad, da je, se pravi, če slikam, jaz imam en tak mini studio imam, ne, in sem ugotovil, da kar direkt, temu se reče tethered shooting, ne, se pravi, da je iPad direkt v kamero vklopljen in jaz, ko slikam, lahko tudi slikam preko iPada, ker je tak z kablom povezan na kamero in delajo slike in grejo direkt noter v, yeah, en software, ki se imenuje Capture One. In sem ugotovil, da mi je to ful, se pravi, spet, poudarjam, nisem profesionalen fotograf, tako da to je, ne vem, nek profesionalc bi rekel, da se igram in čist legit, ne, ampak... Načeloma se sliši čist tak standard workflow. Ok, no, lej, ne poznam, yeah, to, kako se profesionalci to blazno s tem ukvarjajo, no, ampak meni je blazno všeč, da jaz to zajamem v Capture One, pa naredim ta initial culling, se pravi, da se vse slike, a veš, da iz 500 tih slik prideš na 30, ki jih boš dejansko sploh kaj delil z njimi. Torej, osnovni filter za izbor, ja. Tako, ampak to vse na iPadu zvečer na kauču naredim, recimo, pol še isti dan, ne. Okay. Tako, in zato mi je všeč, ker je pač zadeva mehna, ker narabeš, a veš, itak si cel dan na kompu, zdaj pa da bom še skozi, še dodatno, mislim, če se le da, se probam tudi izogniti kdaj stolu v pisarniškemu, ne. No in sem ugotovil, da prideš pol, mislim, da ful delč pridem na tem, pol recimo že filtre dam, že kakšne te, bom rekel, dosti te osnovne barvne pa svetlobne korekcije, vse na iPadu, šele potem, če res treba pa sliko obdelati, potem pa tudi na iPadu in mi tudi ful paše tale Affinity Photo, ki ga imam tudi sicer na računalniku, ja, in tudi Capture One imam, se pravi Mac verzijo, imam tudi na računalniku, ne, in če je treba, ampak, lej, za mojo, jaz sem sliko že obdelal, recimo, in smo za rojsten dan dal sprintati jo, brez da bi jo, jaz sploh, edino, kar sem dal, to, da sem jo dal pol na Dropbox in sem jo nekam na neko retuširno servis poslal online, imaš tako za 5 evrov tiste kakšne hraste, pa tako, ampak res okusno je, veš, ono ni overdone in so slike tako, to so kot popoln amater, ful zadovoljen. No zdaj, če smo pri takih mobilnih zadevah, ne, verjetno tudi ti za grafike, vem, da ilustriranje pa to iPadi, verjetno prav pride, da je mal manjša zadeva. Ali je, mislim, ali ti workflow poenostavi, ali je nujno... iPad? Ja, ja, mislim, nakup iPada se mi zdi, da je bil en izmed boljših zadev, kar sem jih lahko storil. Še prej, ko sem bil na, kot dizajner na Windows, ja, sistemu. Zdaj, ko sem šaltil na celotno macOS, je še toliko boljše ta povezljivost, ampak ja, iPad je super za neke ideje dol spraviti na papir, za dejansko delati ilustracije, ko rišeš recimo pred iPadom sem imel tablico, če posebej ono, ko moraš risati dol, pa gledaš gor in je že tist najprej rabiš nekaj časa, da se telo navadi, da rišeš v bistvu tak malo na šivki, ako bi se temu lahko rekla. Tako da ja, meni je iPad super, pa če ja povezava, ali Procreate, ki je en app, s katerim lahko rišeš. Recimo, ta app je super, ker ima enkrat, ki kupiš in je to in imaš za življenje licenco, v primeravi z drugimi je itak, ja, to ful prednost tega, pa dela odlično. Zdaj, ko imam pa, ja, pač to povezavo, pa itak Photoshop,
kot tablico uporabljam iPad in lahko rišem brez problema. Tako da je, se mi zdi, da je to zelo dobra investicija. Vano. Jaz recimo, da tudi za video vidim veliko takih rešitev, sploh z iPado, tudi z teh naših kamer bi se načeloma dalo delati, ampak nekak sem se ujel nek ta workflow, kjer so fajli, sploh ta raw video, je mal heavy, da bi ga iPad zmogel, če ne zaradi druga, pa zaradi placa. Ker imamo, to smo se že večkrat pogovarjali, okoli tam 600 do 800 giga na epizodo iz dveh kamer. iPad, ne vem kak storage ima. Disk rabiš za vse te zadeve, so rabiš dodatni disk. Ali ene par. Kar se tiče pa samega tega, bi pa ti po moje novi iPadi tudi znali. Zmogli bi, ja, zmogli mislim, da bi, ampak mene prostorsko me že zdaj stiska, pa nimam tablice. Pa mal menjhen tudi real estate, eno mal za editanje se mi zdi. Mislim, sicer se imaš DaVinci Resolve je za iPada, sem timeline, da vidiš pač na, ne vem, na takem manjhnem formatu vprašanje, koliko si lahko produktiven na tem, no. Realno mislim, da me to ne bi. Ne bi? Ne, če ne druga imaš, mislim, sploh DaVinci je, zdaj, ko si omenil, DaVinci je čist super prilagojen za, tudi za manjše ekrane. Ja, ne da nije. Samo razlika med iPadom 12-inčnim pa monitorjem 25-plus-inčnim. Ja, ampak jaz bi tek rekel, dok se dela sam standard montaža, dok so sam kati, nič posebnega. Zdaj bi se imaš pa dosti podoben workflow, kaj ga ima Tomaž z editiranjem, pa čisti prvi edit je lahko samo cak in klik in tapkaš gor po timelineu in je to to, ne. Mislim, da ne vem, ogrodje bi se dalo montirati na iPada tudi. Jaz si YouTube-a ne predstavljam recimo, ne, ker moraš malo bolj fokusiti, ne, jaz se ne tukaj bi se mogel, ampak ta retention editing, ne. Ampak ti delaš verjetno z več lejeri pola, ne, da ti narediš malo bolj zanimivo stvar, ne, je to veliko cross-cutanja, pa ja. Tako, pa ko naštevaš recimo, slajdajo črke noter, veš, take stvari, da je bolj animirano pa živahno, ker lej, na YouTube-u ima folk pač pozornost zlate ribice in lej, če ne delaš vsaj nekaj, da vsake toliko malo, a veš, zdaj pa, če ti delaš talking head video, pol je kamera, ki te obučo snema in fair tick, ne, in zdaj to moraš narediti poleg tega, se pravi, da nastopaš pred kamero, ne, da si malo bolj živahen, pa živ, ali kako bi rekel temu, moraš tudi editirati, ne, in jaz recimo, ne vem, jaz doma imam, se pravi, 32 ultra wide monitor, pa imam pa še en poseben 4K monitor nad njim, za tulse pa za asete recimo, ne, in imam na ta velikem monitorju imam timeline cel, pa preview pač, te dva, a veš, kaj imaš, kaj delaš, ne, video, pa ta preview teh asetov, zgori imam pa te asete, pa power bine, pa vse to, ne. Okej, ja. Ja, mislim, za vse tiste, ki ne veste, to je govorival zdaj o power, o DaVinci Resolve je v bistvu za video editanje software, no. Ja, zelo močen software. Ja, pa zastojn, for some reason. Zastojn ali pa pol, ja, ta licenčni ali se dobi zrem hardvera, je pa tak, če damo spet primerjav za Adobe, je pač ja, se lahko sem jokat začnem, ne. Ja, v bistvu. Jaz mislim, da sem prišel zraven pri, ne vem, mislim, da bil DaVinci 16, zdaj bo 19 počasi iz bete, od takrat so vsi updati zastojn. Ja. Polno profesionalno prema, absolutno mislim, da tu glede workflowa, tako si ti prej rekel, ta integracija z enega programa na drug, tu je vse v enem programu. Ja, nimaš, nimaš vektorski, tudi ne govorima zdaj, DaVinci je v bistvu kombinacija Adobe Premiere in After Effects, ne? After Effects in Audition. In še Audition zraven. In še mogoče malo. Jaz sem še govoril o grafičnih programih. Ja, se vem, grafik, ja, če spustim iz tistega, ampak mene recimo glih DaVinci me najbolj prepriča zaradi tega, da ne rabim zdaj za vsako stvar posebej program odpirati, pa tudi se spomnim, da takrat je imel vsaj Adobe v Premiere, je imel še full basic, kar se color correctiona tiče, vem, da si rabil kake plugine, da je to bolj šlaufalo, DaVinci je bilo pač že vse zraven. Poleg tega, da je bila polna licenca ob kameri. Ja, to je fajn, mislim, ker če jo kupiš, ne vem, je 300, koliko je 300 evrov, 300 dolarjev, nekaj tacega. Če pa kupiš karkoli od njih, pa zastojn pride zraven. Ja, zdaj so sicer malo manj radodarni postali, moš malo boljšo opremo vzeti. Dražjo stvar kupiti. Ja, sem tudi ni,
Mislim, če jo boš kupil, jo boš tek. Ja, itak. Mislim, jaz, levo, jaz še nisem kupil licence, ker enostavno v plačljivi verziji ni absolutno ničesar, da bi, a veš, da mi prav prišlo sploh tako. Ne vem, zakaj bi kupil jo, ker film grain, a veš, nisem nek filmmaker, nisem, tako da mi je vse za te toolse. Za youtuber je pa čist tako good enough, a veš. Meni je hecno, jaz sem prišel do tega, ne toliko zaradi kaga noise reduction ali kaj podobnega, ampak prvi nek projekt, ki je bil, treba je bilo nekaj zbrisati iz enega telefona ali nekaj taga. Ja. In tega zaston ne omogoča. In je pač nek tak tool, ki sem ga rabil in sem bil tak, ja, ok, bom rabil licenčno. Na tej točki ja, že prva stvar, ne. Ja. Ampak ja, definitivno se da brezplačno vse narediti. Ti snema, zajemaš pa na kameri ti B-RAW? Ja, torej Blackmagicov RAW kodek, sicer ga za te dolga snemanja v recimo temu najslabši kvaliteti, ker ima neko možnost kompresije, tudi RAW formata, ker pač to ni realno RAW v videu. Tako da ja, v bistvu to se zdaj snema RAW. RAW snemam pa bolj ko ne zaradi tega, ker je workflow ful lažji, sploh ko delaš z DaVinci-o, ne? Ker DaVinci, za vse, ki ne veste, je pač ista firma, Blackmagic Design, oni delajo in hardware in software in to dela skupaj čist gladko. Dost manj dela imam s postprodukcijo, odkar sem se pač sprijaznil s file size-i in pač delam v RAW, ker vržemo program, program je že nastavljen, da ve, da dela z Blackmagic RAW footage-o in ne rabim onih, ki bi rekel, iz flat profila, upam, da vete, o čem govorim, z flat profila na ne flat, ali kako bi rekel, ni te konverzije, ker je dejansko domač format in vse dela, 1, 2, 3. Ja, ker jaz se pa tukaj moram zajbavati, ne, se pravim, jaz tudi snemam doma svoje videe na Sonyju, tale S-Log3, ne, se pravim, logaritmski format, tako rekoč, in je tako, takoj imaš ful hiter overexposed pa underexposed, ne, sploh, ker ni RAW, ker je pač to, a veš, MP4, ne, in je ta, ko je že H264 na mest, in je tako je overexposed in če si overexposed, čist mečkan, ne moreš nazaj povleč, ker zgubiš, ne vem, a veš, ko če imaš luč na čelo in se ti čelo malo zasveti tam in si zgubil tist podatek, a veš, in je takoj pre... Dej nam povej, kaj je to overexposed ali pa underexposed. Ja, hvala. Overexposed je pač, se pravi ti, ko na kameri nastaviš, se pravi kader, je lahko overexposed pomeni, da so svetle točke bolj svetle, kot jih senzor lahko, ne vem, tolerira na nek način, no, bi temu rekel, se pravi, da je presvetla točka in tam potem senzor vidi samo belo. Ampak to pomeni, da tista bela je pure bela, tako, mislim pure, pa ne v smislu beline, da ni umazana, ampak tako, ampak ni nobenih informacij noter, kaj je lahko še drugih barov, ampak je bela, fertik, ne. Underexposed je pa pač na drugi strani, se pravi, če imamo črne, in če ti naštimaš senzor, da je premalo občutljiv, pa je neka senca, potem je tam črno in senzor ne ve, kaj se tam in se ne da dvigant pa spustiti, ne. In zdaj, kadar slikamo, pri slikah, ne vem, je teh podatkov, ne vem, mislim, da ima moja kamera, govorim slika, je 16 bit RAW slikel, ne, se pravi, in teh podatkov je ogromno, jaz lahko skorčiš črno sliko slikam, pa bom še zmeril v softver vnesel in zaradi tega, ker je 16 bit toliko podatkov lahko na piksel, da bo še zmer ločil razlike in iz tega ven dovolj informacij, da bo pol detajle ven dobil, ne, v postprodukciji. Medtem, ker pri snemanju so pa te fajle, mislim, že pri slikanju, recimo, ne vem, slikaš JPEG, ne, če gremo nazaj, če mečkem še ostanemo na slikanju, imaš JPEG in JPEG je tako 2 megabajta je slika, ne vem, 4K, whatever, se nima veze, ne, je 2 megabajta. Medtem, ker RAW ima pa toliko več podatkov, da je to 100 megabajtov, ne, se pravi, 50-krat večja slika. In pri videu je identično, ne, in zdaj, če ti na kameri, ki je namenjena primar, se pravi, tem fotografskim kameram, pa hibridnim, da rečem, no, to, kam imam jaz, če ti slikaš, mislim, če ti snemaš
Oziroma, to hočem reči, te kamere niso toliko namenjene videoprodukciji, kar pomeni, da nimajo možnosti sploh RAW zajema, se pravi, ta bitaža, kako bi temu rekel, se pravi, na frame oziroma količina podatkov na piksel je 10 bitna max, yeah, yeah. Ne? In si ful omejen, pol to je tako, kot bi bil JPEG video varianta, se pravi, spet ne moreš neki ven yes. potegen detajlov, medtem, ker pa RAW recimo, ne, jih pa lahko, ker imaš toliko več, ampak so pa fajli toliko večji zaradi tega, ne? Ja, ogromno. A si dobro razložil? Ja, mislim da, no. Če ne bo... Ja, ne, si ti, a si ti ne razumel zdaj, kaj si ti veš, o čem govorim. Ja. Razumem, razumem. Se vem, da ti tudi slikaš, ja. Posnemaš po malem, po potrebi. Jaz dobivam te videe, ko jih moneditirati, se dobivam iz iPhona posnete in je zabavno. Super. Ti si ni RAW. Ne, ni RAW. Smo že probali snemati v tem Apple-ovem, kaže ima. Tudi ima nekaj, to je tudi nekaj log. Ja, ampak, funnily enough, veš, kdo je napisal aplikacijo, ki jo zdaj vsi uporabljajo za snemanje Apple loga? Blackmagic. Aha, okay. Prav imaš kamero, Blackmagic kamera se imen, mislim, da se tako imenilo. Ja. No? On in je edin izkoriščajo. In to so prav ja. Apple-ov ta event, ta zadnj, so snemali na iPhone 15 z Blackmagic kamera appom v Apple logu. Jaz upam, da ne bomo zdaj s Tomažem preveč zagikala v Da Vinci in Blackmagic in vse skup, ker smo oba skrajno navdušena. Tako da, gremo mal na naše neke ločene projekte, ker se mi zdi, da lahko bi govorili o ogrodju, lahko bi govorili o programski opremi, o slikanju, o vsemu temu. Zdaj, Tomaš je že drugič danes tu, ali si že tretjič? Drugič. Drugič, ja, ne? Ja, prvič sem bil gost. Tako da mogoče, dej nam malo, kaki projekti so na tvojemu področju, čeprav si povedal, da je v bistvu tvoje področje ful široko oziroma bolj kot ne brezmejno. Torej, delaš grafike, delaš strani, delaš... Dej nam kak... Načeloma so en plug, ja. Plug za projekt. Projekti so, kaj bi začel tak nekje, se pravi, večina projektov je takih, kjer recimo je pol to, kar sem prej naštel, da delam video, ilustracije, da je znotraj tega pač fiksno potem se delajo te zadeve. Okay. Ta glavni projekt, v katerem sem je čist izven teha, se mi zdi, mislim pač iz tega ven se ukvarja bolj z kreativnostjo človeško in nekim vzgajanjem te kreativnosti v mladih, v starih in tam pač pol delamo, ja, vsta marketing, spletne strani, materiale za omrežja, video, editiranje, delanje shortsov za Pinterest, YouTube, Instagram, potem drug ampak projekt. Ampak nimaš se pa za video, Gaja. Le, se pravim, ti videi so pač ja posneti in pol jaz probam nekak iz tistih ven, ko so zelo tak zimproviziralno, ta pač co-founder v tem projektu je pač ima na tem področju, je zelo močen in ko enkrat začne razlagati lahko o čemerkoli, ful dolgo govori, pa pač je problem tega retention editinga, da moraš ti probati to čim bolj skrajšati, pa mogoče porezati se kup stvari ven. Teda to je en projekt. Pri drugem sem pa pol v bistvu pri enem startupu zraven, tam pa je isto, najprej potreba po logotipu, spletni strani in potem narediš na spletni strani neke ilustracije in so pol te ilustracije super sprejete in jih še možeš razširiti pol na vse slajde, na vse neke druge materiale in pa zdaj na koncu smo pristali na tem, da v bistvu delam tudi sam produkt, oblikujem, se pravi backend, dashboard za to, kar delajo. Okay. Začelo se je pač čisto tako, ja, ono, ja, logo ti pravimo, je to to. A je bilo tudi tako, ono, jaz imam podobne izkušnje, ne zdaj trenutno, ampak tako, včasih smo imeli te, veš, nekdo iz kakšnih biznis šolan ali pa whatever so se ti, so ti prišli, pa je ono tako, ej, jaz imam ful dobro poslovno idejo, samo v bistvu te ne morem plačati, da bi bil, a veš, co-founder ali pa kakšne take fore. Je to iz tega nastalo ali pač... Ne, to je bilo čist plačana zadeva. Ja, okay. So že imeli, se mi zdi, da že neko rundo rejzano, tako da so imeli finance in je
potekalo dosti hitro, kar se tega tiče. No. Smo se hitro vzmeli, super. Ujeli, ko so zadeve enkrat začele nastajati, so bili vsi zadovoljni, tako da to sem pa jaz tudi pol na koncu. Ko pa delate, zdaj pa mi moraš povedati. Pri tem projektu? Ja. Prodej se malo, no? Ja, se je plak. Pa tudi, mislim, se pravim, tudi nisem, zdaj se ne smatram, kot da sem jaz tam del tistega projekta, sem pač outsourcen freelancer za dizajn. Okay. Ampak oni pa delajo na področju permitov v Ameriki, pač okay. ful velike količine podatkov imajo, ki jih zdaj probajo pač nekak smiselno skup zložiti za različne kontraktorje, za različne ljudi, ki recimo grejo nekaj graditi, da vejo, kak je kontraktor zanesljiv ali ni zanesljiv, mm-hmm. kak dolgo se ti permiti skozi vso to kolobocijo birokracije vlačijo in te zadeve. Tako da ja, to je ena izmed teh zadev. Po še imam pa še en projekt, ki je pa, okay. je pa v bistvu, tega je ful, ki pa je povezava v bistvu, dali se znamo, dizajna pa biznisa, ki se mu reče DMBA, ki je tu pač lokalna slovenska zadeva in pa proba je nekako povezati dizajnerje z biznis svetom. Tam pa sem bolj kot ne, pa če tako sem prej rekel, neki pastir brenda, da se pravi, da skrbim, da je vsi materiali on brand, karkoli je treba pripraviti, gre čez mene, ali jaz pripravim, ali pa nekdo, če to na hitro pripravi, pač mora sam biti tako na, ok, dam nek žegen, okay. da so zadeve pač vedno tako morajo biti. Zdaj mogoče pod vprašanje, glede na to, da je bila prejšnja epizoda v bistvu zagon, kjer so se malo bolj tek o plačah in o zaposlitvah pogovarjali. To je vse v bistvu freelance, torej ti nimaš, oziroma ali imaš dejanske pogodbe kot neke zaposlitve? Ali... Ne, to so vse freelance projekti, ja. Okay. Zdaj pa še jaz povedal en projekt, ki ga ima ta vidva, ne, ki je mene tako blazno fasciniral in sicer si ga prej omenil, ne, in tako Jan pride oziroma mi pošle message, ej Tomaš, v Prekmurju smo, dej, gremo na nov kavo ali pijačo ali whatever, ne. Jaz ko, ja, cool, kje pa ste, ja, v gradu tam Rakičanskem, ne, kaj pa delate, disc golfamo. In me tako, what? Ja, disc golfamo, what? No, zdaj pa povejta, prosim, poslušalcem, ker nisem sam jaz tist, ki je prvič videl kaj tacga, povejta, kaj je disc golf, lepo prosim. Zato sem jaz tudi mrž delal, ja, za disc golf, ja, vidiš, to še en vrej. Še en, tako da v bistvu gre v tematiko te epizode. Zdaj, jaz sem relativno na pol na pauzi, oziroma rad ne bi bil na pauzi, ampak so neko vsi disc golf turniri in vse v času mojega dela. Daj ti en tak zelo, zelo kratek. Kaj je disc golf? Šport zelo podoben golfu, kjer pač namesto palic in žogic uporabljaš diske in ciljaš oziroma frisbije. Ja. In probaš priti v čim manj metih do koša, v katerega moraš zadeti in je to. Sliši se ful enostavno, pol ko probaš, vidiš, da ni. Zdaj ful, mislim, mene skrbi, da ima midva padla zdaj v disc golf. No, ja, to bi lahko bilo midva, ja. Can't confirm, ne, ker ko sem jaz to vaju videl prvič, ne, Jan je... pridem tja in tako frisbee mečo in si mi tako cool frisbee mečo, ampak pa mi razloži, da je tle cel tako rule set, tak proper in da so tu celi turnerji in da je to tako, mislim, vsak disk drugač leti. Ja, ja, to in potem tako reče, čak sem, da zamenjam disk in tako odpravno torbo in je tako kot bi enega dilerja z drogami, ne, tako noter boš, ne, niso bile droge noter, da ne bo pomote, ampak tako ne 16 različnih teh diskov, ne, in vsak color code drugače. Mislim, da je bilo 21. No, ja, eto, v glavi meni tako nič jasno in kar debesno, malo se sprehajaš in pol tam, kjer je, dol pade, greš in zelo podobno golfu, sem da pač mečeš diske, ne, in... Ja, v bistvu je, torej, iz izmeta, do kamer vržeš, od tam ciljaš naprej proti luknji, ki je v bistvu en tak velik koš, pa moraš pač še v koš zadeti. A handicape imaš tudi? Ne, ni handicapo. Mislim, če si sam lev malo, pa imaš handicap, ampak... Ja, pa je, comes with the territory. Ampak ja, je taka stvar, ko se tudi lahko pač isto pri vseh teh tehničnih zadevah, ko lahko ful noter padeš, pa ful se poglobiš, ko je res vsaka...
en disk je lahko v štirih različnih plastih, ki se različno obnašajo. Veter je dejavnik, nadmorska višina je dejavnik, oblika diska je dejavnik, kak ti vržeš, kak je vsa ta motorika tvoja je dejavnik. In pa na koncu je pač to taka zadeva, kot ko je, v bistvu je droga, sam da ni droga. Ja, ja, drugačna ja. Droga je. Zdaj, jaz bom tu rekel, da ta nine skillset disc golfanja je zelo daleč od teh skillov in vsega ogrodje related, recimo. Pa bi mogoče iz tega malo izpostavil to, da ko vajo poslušam, koliko mojega področja v bistvu vidva tudi upravljata. Jaz pa hkrati na teh področju sem totalno neveden in unskilled. Največ, kar znam je v WordPressu, kako spletno stran postaviti, to je highlight mojega tech skilla. Pa bi mogoče nekako obrnil, torej, jaz za sebe smatram, da vsaj to, kar počnem, da nimam pomankljaja, ne vem, nekega programerskega znanja. Ne pravim, da ne vidim opcij pa možnosti, kjer bi mi prav prišlo, ampak se mi zdi, mi ne manjka. Ampak po drugi strani, a vidva vidita pač, torej, da ful prav pride, če imaš in tech znanje in mogoče kreativno znanje, koliko je ta širina koristna, če se zastopimo. Ja. Meni osebno je, načelno. Jaz sem recimo glih kontra to, kar je Tomaš predrazlagal. On je pač začel malo bolj v web dizajnu, pa je pa šel programiranje. Jaz sem pa na začetku hotel biti programer, pa sem imel, da mi možgani malo drugače hoče delati in sem šel v dizajn vode, ampak sem pač veliko delal tudi ja, tega web dizajna. HTML, CSS, glih v tistem času, ko se je CSS pojavilo, sem glih padel noter in je prst. Ja. Je bilo zabavno. Ja, pa je bil Internet Explorer Internet 6. Ja, oh shit, ja. No, tist ni bilo zabavno, no, vse ostalo pa je. Ja, ja, ja. Počekaj, kako drugo besedo zbrati. In pol, ko sem pač počasi šel iz tega ven, da sem tudi jaz ta frontend del dizajna delal, v samo dizajn se mi zdi, da je dosti ja pomagalo. Mislim, da smo se vedno z developeri ful lažje zmenili, pa sem že mogoče jaz neke zadeve pripravil naprej, ko sem vedel, da jih je možno narediti, da nisem pač ono bil tak, vse je možno narediti, pa se vi znajte, pač pa naredite, kakor lahko ne. Tako da to se mi zdi, z mojega vidika, no, se mi zdi, da je to mi koristilo pri delu. In pri pač pri predvsem pri komuniciranju z potem z... Ja, če veš, kaj čaka onga, ja. Ko bo za tabo prevzel, to razumem. Zdaj pa, ne vem, ti si šel še pa malo bolj v hardverske vode, ne? Kak je tam zdaj kreativo? Torej, koliko si omejen z nekimi standardi, koliko si, ne vem, recimo tvoje tipkovnice in router in vse skupče zajameš, kje te najbolj omeji, ker torej deluješ in kreativno in tehnično, ampak kje so te pomejitve? Tako bo rekel, kar se tiče tipkovnice, je pač dober, standardi so zelo taki soft, no, ampak pač tipke so na svojih mestih, široke so, kakor so, recimo to so neki standardi, ne. Sam izgled, recimo, ko sem se jaz lotil tipkovnice svoje, sem imel čist proste roke, kako bo zadeva izgledala. Želel sem si, da je zelo monolitne oblike, ker so mi take ta Apple-like ali pa brown-like scena, se mi zelo dopade, ne. In sem se zelo držal takega basic shape-a. Ampak, torej, tam si imel ti v bistvu čist iz nule dizajn produkta. Tako da čist nobene omejitve. Ne, nobene. Vse je custom. Vse je custom z izjemo, pa ne, tudi procesor, mikrokontroler oziroma sem si sam izbral, ki je gor na vezju, ne. Najel sem Aljaža Titoriča, zdaj je moj poslovni partner oziroma co-founder pri projektu Routerja, ki ga skup delava, pridemo še do tja, no. Ampak pri tipkovenci mi je on pomagal recimo vezje narediti, ampak sem imel zelo veliki inputa tudi sam, recimo, ne. Se pravi, pri vezju vse, kar te zanima, je pač to, da se držiš teh električnih, elektronskih omejitev in zakonitosti, ne. In pa se pravi, ne vem, kako matrika deluje, da malo pač poznaš osnove, kako same tipkovnice sploh delujejo, ne.
Ampak ostala si pa relativno frej, no. In vse, tudi recimo, kako bom tiskano vezje, da bo recimo štopla, ak se reče temu, to je tist zgornji layer, ki je tiskano vezje, mora biti polakirano, pač zaradi tega, da ni, veš, da tudi, če ga primeš, da te ne da te ne zruka, se te ne ozruka, ker niso take napetosti, ponavadi, večino časa, no, vsaj ne v napravah, ki jih imamo v gospodinstvu, ampak, ja, to je pač zaščitano in za tebe in za lejerje v spodi, se pravi za bakar, ki je, ne. In, ampak hočem reči, no, jaz sem hotel bakren lejer, da se vidi, da če bi se nekdo želel učiti spet, če se vrnem na tisto mojo željo po predaji znanja, ne, da lahko vzame vezje iz moje tipkovnice, ne, pa si pogleda pa vidi trace. Celo bova zdaj v kratkem delava na tem zalijažen, da bomo to kompleto open source ali, celo tipkovnico, tako da če bo kdo želel pogledati, bo imel step file, bo imel Gerberje, to so vse fajli, če hočeš sam narediti, da jo pošleš recimo nekomu, ki zna tiskano vezje izdelati. Torej, daš vse informacije, ampak kaj pa tipkovnice, pa kako pride kdo do tvoje tipkovnice? Ja, do moje tipkovnice pride na mono-keyboards.com, jo lahko kupijo, jih prodajam, ampak bom rekel, ta projekt, nimam ga za komercialni failure, no, še zmer, se pravim, jih prodajam in tudi prodam, ampak ne dovolj, da bi mi to predstavljali basic source of income, no. Okay. Tako da z tega artističnega vidika je to zelo uspešen projekt, ker mi je bilo všeč cela pot, vse, kar sem se naučil in vse, kar zdaj apliciram pri izvedbi oziroma izdelavi routerja, ki sem se ga lotila z aljažem, ampak ja, ni pa zdaj tisto, da bi lahko neko podjetje razvil, no, tako bom rekel. Do zdaj še nisem niti na nulo prišel, recimo, s tipkovnicam. Ampak, lej, no regrets, hvala Bogu. Ja, si dal si svoje skos, dalo ti je nazaj, kar ti je dalo. Tako, ogromno znanja, recimo, tako da zdaj, ko delava router, zdaj se pa zgodbe lotevamo čist drugače, tako da ne ponavljam teh napak in me ni strah, da bi v isto zadevo, in tle so pa, mislim, da bi v iste težave naletel, tle sem pa uspel tudi dobiti kar nekaj rizičnega kapitala, tako da tudi firma je ustanovljena v Delaware od marca prejšnjega meseca, se pravi od marca 2024, in sva že dobila, evo danes na poti sem, so začele prvi prilivi prihajati z strani investitorjev, no, tako da tega se bomo pa zdaj, bom rekel, bolj resno lotil in tle mi pa res ful prav pridejo vsa ta znanja, ki sem ga dubil pri izdelavi tipkovnice. Tu če gremo malo nazaj, torej tu pa verjetno moraš malo bolj omejiti, mislim, nisi čisto iz nule mogel zdizajnirati vsega. Za router govoriš? Ja. Ne, spet z nule. Čisto iz nule. Ja, ti greš gledati recimo, mislim, ja, z nule. Se pravi, jaz procesorja sam ne morem izdelati, ne, nimam tega znanja, nimam veščin, nimam denarja, ne, ampak greš pa pogledati recimo na trgu, se pravi, temu se reče, embedded naprave so to, ne, se pravi, ker embedded pomeni, da je sam procesor ponovadi del vezja, ne, ker pri navadnih računalnikih je pa procesor posebej, ki ga vtakneš na vezje, recimo, ne. No, in embedded so routeri, so embedded naprave, ne, ali pa telefoni, ali pa take naprave, ki je vse gor že, ne, tako rekoč, nalotan ali zlotan ali whatever. Ful mi je težko, kakšne besede slovenščine, veš, večinoma, ne, govoriš soldered ali pa soldered, reče Američani, ne, in pa rečeš mora zlota, tako čuden se sliši amatersko, ne vem zakaj. Jaz tudi za velike tujk. Ja, ja, tako pač je. V glavnem, in tle je spet ono, greš gledati, kjeri so pač tisti, ki prodajajo procesorje, ki imajo kakšne networking kapacitete, ne, se pravi, ker router je pač mrežna naprava, ne, in pač gledaš, kjeri procesori so bolj mrežnim ali protokolom ali pač uporabi v mrežnih napravah namenjeni, ne. To razumem, pač iščeš čim bolj optimalno, kar ti najbolj prav pride za not dat. Tako. Zdaj, ampak vsaj se mi zdi, vsaj gleda to, da časno spremljam tvoj YouTube. Hvala. Trudim se več, ampak nisem toliko več na YouTubeu. Pa tudi tipkovnice, a ne? Se mi zdi, da ciljaš pa bolj na estetiko. Ja, ful mi je to pomemben. Ful, to pa iz tega, bom rekel, iz mojih teh vseh vizualnih hobijev,
Hočeš, da je to tista kovinska škatla. Ja, a veš, recimo zato sem ful velik fan, ker sem prej rekel, ne, zdi, ne, da je šalto na Apple, ne, zato mi je to, ko se mi dopade Apple, ne. Sem, dober, fanboy je mogoče premočna beseda, ampak imam res njihov, od iPad, iPhone, žena iPhone, otroc iPhone, na iMacu, ne na iMacu, na Mac Studio delam, res sem tako, ful sem v njihovem ekosistemu, ker stvari kot prvo res delajo, a veš, ja bro, a veš, včasih je bila še ta fama, uno, kupiš Apple laptop ali pa MacBooka pa vsi, o, ful drago, ne, ful drago, ampak danes, če greš gledat, ne vem, primerljivega MacBooka ali pa primerljivega Dela ali pa Samsunga ali pa Asusa, whatever, je tam, tam te na ono. Si na istem. Si na istem, ni zdaj ono, o, Apple je ful draži, ni res, ne. Si tam, tam, a veš, ja, lahko vedno z Windows laptopom za Jurija primerjaš, ne, ampak nista tudi jabolka pa hruške, a veš, nista, da bi primerjal, ne. Tako da, in, ampak kar hočem reči to, da Apple je še zmeril, a veš, uno, jaz lahko nesem, nekaj hočem zbrisati, primem pa v koš vržem na namizijo, ne. Se pravi, zelo simpel, ampak, če pa odprem terminal, lahko začnem pa, ne vem, ukvarjati se z Unix sistemom, ki je od spodi, ne, in lahko priješ do vseh fajlov, lahko delaš kar češ, pa imaš samo terminal praktično, brez nekega grafičnega orodja, ne. Se pravi, je zadeva estetsko dovršena, uporabnostno in na tem hribu bom fucking umrl, če bo treba, uporabnost je zakon in to je meni tist layer, ki združuje te stvari, se pravi, da stvar dobro zgleda, pa da je, če rabiš, res močna, pa res tako, da lahko priješ v drobovje, ne. Ampak da je cela izkušnja vsega skupaj vrhunska. To sem pa jaz recimo doživel, ko smo prkov da bilo še, ko smo najeli Mitjo Mausarja, on je bil v svoje čase precej, mislim se še zdaj, no, ampak se s tem mislim, da je toliko več aktivno ne ukvarja, se pravi uporabnostni strokovnjak, ne. In on je dal pred mene folk, čaki Mike mi dole leze in mi gre na živce. V glavnem, on je bil uporabni... Tehnične težave. Ja, tehnične težave. V glavnem in Mitja je najel par, oziroma povabil par folka, ne, da so pred mano, takrat smo mi produkt razvijali, uporabljali naš produkt, ne. In je bil tako prvi človek, ki je prišel noter in je uporabljal našo aplikacijo, dobil je scenarij, valjda, nek fake scenarij, ne, tole moraš dosežiti. In si videl človeka, pa prosil si ga recimo, da na glas razmišlja, ne. In si ga videl, kako pojma nima. In si mislil, pa kaj je s tabo narobe, ne. In potem je nekako le preklikal do tistega svojega cilja in si se mu zahvalil in je šel, ne. In je prišel drug noter in se je spet straglal in tret. In z vsakim nadaljnjim si ugotavljal, da ni z njimi narobe, nič. Da je s tabo nekaj, ker si narobe pristopil k stvari, ne. Zato pravim, da je to, da sem ful ratov ta evangelist UX-a skozi leta, ne. Da stvar, da men ful pomeni, tudi recimo par tipkovnici in zdaj par routerjev, ne, bo tisto, da bo tudi mamo ekipo, ki skrbi izključno za industrijski dizajn. In to je ekipa Sito Design, shoutout, tlele v Ljubljani. In oni bojo, oni mi pomagajo, se pravi, oni so res... bom rekel, smo imeli že več sestankov, tudi, ne vem, simple stvar, recimo luč, ne, na routerju. Smo imeli sestank o lučki ali o lučeh, ne. Kake barve bo? Ne, tudi to je čist legit vprašanje in zaverjam, ne. A veš, ker recimo, dej, recimo ti poglej pri sebi doma, kolikrat router pogledaš? Ja, v temi velikrat. Ampak načeloma pa? Ja, ne. Nikoli. Koliko ima luč gor? Kukor jih maje preveč, ker ga ne pogledaš nikoli, a ni res, ne, se prav, a veš, in to je čist praktičen, pa tudi cenovni vidik, zdaj si ti predstavlj, a veš, s takimi stvari se zdaj ukvarjamo, ti imaš, ne vem, lučko, ki stane 5 centov, ampak zdaj imaš gor 5 lučk, diode govorim, ne, recimo, ampak ti imaš zdaj gor 5 diod, zdaj pa ti narediš 100 tisoč routerjev, zmišljujem si, ne, ampak, i red zap, ne, a veš, in vseh koncev, se prav, uporabnostno, cenovno, vizualno, vse, in to je, se vidiš, ne morem nekaj govoriti. Vredo je, vredo je. Ja, jaz sem obljubljal, da bo moja delo, da ga malo ostavljam. Sedaj se še imel eno vprašanje za njega, ki se še malo nazaj navezuje. Pač, ko smo se imeli o povezavi, ko si v neki sferi, pa greš v drugo, koliko ti koristi, ne. Pač, tu se mi zdi, da tudi, kak si prišel do tega znanja, ker verjetno nisi od štarta bil v hardveru, pa nisi poznal. Veš, kaj moraš narediti, da te pol to nemogoče neznanje ne omejuje pri tem, kaj lahko vse narediš, recimo pri tipkovnici ali pri... Ali si šel ono na blef noter, pa pol sproti, ali je to... To ti bo Jan odgovoril, ne? Jan. Kada si v tovarni odraščal? Ne. Aha. Our condition. Ja, okej, mislim... Aha, to, okej. Ja,
zelo radoveden je in zelo močno se lahko fokusira na ure in ure googlanja v neki temi, ki ga bo zanimala dva dni, pa pa mogoče nič več. To se mi zdi najboljši opis brez da poveš ADHD? Yeah. Okay. Yeah. Ne, mislim, to je tako. To je, that's how our brain works. Ne? Zapičeš se v neki. Enostavno te zanima. Yeah. In če te zanima, recimo... Moraš vedeti vse. Ja, ne sem tek mal. Ja, ne gre. Ne moraš se ustaviti. Ne znaš si pomagati, da bi se ustavil. Meni žena tako pride, Tomaš, potres je pa pol vasi, je lava poplavila. Tako, lej, ne morem zgooglati tole do konca. A veš, tako, vsaj moj brain je tak, gre v ekstreme, ampak po drugi strani, če me pa ne zanima, ali pa če mi je nekaj tako ful težko, bom pa lahko mesece prokrastiniral na tisti stvari. Meni bo poslal, in se mi je že zgodil to, pa me ni sram, malo me je sram, no, ampak vsem bom povedal, recimo, dobiš, ne vem, nek račun za plačati, ampak je tako nek convoluted način, kako ga je treba plačati. Zdaj si izmišljujem malo, ampak based on a true story. Convoluted. Ja, ampak tako, da nisem hotel tistega računa plačati, pa je račun bil tako 20 evrov, pa ni bil nikoli problem v financah, ne gre se sploh tle od narju. Ampak, da tist račun, da plačam, bi mogel nekam iti ga plačati, ni bilo dovolj, da sem ga doma na računalniku plačal. In mi je bilo toliko muka se tja zapelati, toliko muka, da je prišlo od tega, da so do sodišča, pa na izvršbo, pa so mi cash dol pobrali, pa še sodišče sem mogel plačati in mi je na koncu 80 evrov koštali, recimo. Namest tistih original 20. Mislim, da ampak se temu reče ADHD tax. A res? A tako mislim, se temu reče? Mislim, da tak reče. In ker enostavno, ne gre. Ne moreš se prepričati. In ampak, pa bom raj na YouTube visel. Ja, ampak na YouTube se da pa velik. Morskaj se najde, ne? Ja, ja. Sploh poznih urah, verjetno. Ja. Tako da, ja. To se pravi, ideja, imaš idejo, pa imaš pa deep dive, pol pa začneš pa že delati. Ja. To je vajen. En rabbit hole, pa vidiš, a je tam kaj, kar boš zravno vzel, ali pa pač... Okay. Ampak zmer ti pa nekaj ustane, no? Nekaj ustane, ja. In kar pa da pač ni napačno, ne? Ker pač pol pa ta širok spektar stvari, ki jih imaš, ti pa lahko koristijo nekje kasneje tudi, ne? Tako da vidiš. Recimo, ja. Jan, ti bom dal nekaj izjiv, programerski izjiv ti bom dal nekaj. Ali pa mogoče Otov, nekaj v rastu, pa boš pa tako čez 3 leta bomo brali. Realno, moram reči, da... Sam miš, da bi ga nek specifičen jezik potegnil noter, ali sam koncept? Mene bi sam meni zis problem. Rubi predlagal, če smo že rubi. Meni to nič kaj ne pove, tako da vsi meme ali karkoli o tem so meni pač nepoznani. Jaz mislim, da bi lahko tudi kak program, mislim, nočem biti zdaj preveč glasen, ful nočem biti, ampak mogoče mi dejte nekaj lahkega. Pa v rubi, ne? Prav, ja, rubi, res. Jaz se hvalim, preveč se hvalim s tem, da znam googlat, pač... Ker se mi zdi, da res ni... Jan, zdaj ti bom izdal ena skrivnost, ne. Ful, recimo sodobnih programerjev je zelo malo takih, ki bi jim recimo faks, ki bi jih faks naučil programirati. Ok. Tako da mi smo se vsi učili na Stack Overflowu pa raznih. Takrat, ko sem se jaz učil PHP, bi šel linda.com. In takrat sem še... Linda je veliko menila. Linda, in jaz sem spiratiziral pol Linda takrat. To je tako ful let nazaj. And in my defense, lepo prosim, draga Linda pa odvetniki, če gledate, sem bil pol ful let naročen, čeprav lih nisem uporabil sem zato, da sem not prinesel to moje piratiziranje. Ampak tako sem se jaz naučil programirati, no. Nisem, po izobrazbi sem strojni tehnik pa faliran inženir lesarstva. Tako da... Super. Ja. Jaz mislim, da imam sam ta problem, da nisem dovolj premer, ker že, oziroma takrat, ko sem premer, montiram ponavadi ogrodje ali pa kak drug video projekt. Tako da me programiranje, sam zaradi tega se mi zdi, da je taka zelo daljna stvar, ker tak nekak vidim že ure in ure, ki bi jih rabil. Lahko da se mi pretirano zdi, ampak se mi zdi ta začeten del... mi je malo tu maš. Maš nekaj najditi, kar bi povezalo s tem, kar delaš, ja, ne? Tako ja. Si ti isto imel projekt z onimi slikami, ne? Nalaganjem slik. Mm-hmm. Pač neko tako zadevo, da si v bistvu sam se rešiš. Se občasno pride do kake zagate, pa je treba v programu noter kaj dodati, kar ni tam v user interfejsu, pa googlam razne kode, pa komande, pa nekaj. Tok daleč si upam iti, da
da najdem bolj neko rešitev, tudi malo bolj programersko, ampak da bi pa vedel, kaj se lotiti, ne vem, sam si ne bi znal dati nekega takega projekta, nekega. Jaz vsem, a veš, tako, se ljudje približajo, pa reče, kako se lotiti, da se bom naučil, ne? In jaz mislim, da vedno moraš izhajati iz problema. Ja, ki ga nimam. No, ja, tebe, to je pa bolj... To je moj problem. Problem, ja. Ja, je problem, ki ga nimaš. Tako da, če imate neko nalogo, okay. Si ko poslušate, ali ja, pa ne, tudi ekipa. Ja, ne, ne bo to v redu, ker če ne? Ti bo en, ne, ne bo to v redu, ne mora ti nekdo drug te naloge dati. Ti povem, zakaj ne bo misliš. Da, ne bo, ja. Ne bo drajva me. Ideje, lahko mu dajo ideje. Lahko dajo ideje. Ja. Evo, dejte ideje. Prav, ja. Bomo najdeli eno idejo za to, da se Jan nauči programirati v Rubiju. Jaz imam eno program. Torej Rubiju. Ja, jaz imam eno idejo. Torej, prvi Google je what is Ruby. Ja, Ruby on Rails. Mislim, meni je ful zanimivo, odkar sem preogrodil zraven, kar je v bistvu Jernej kriv, ki me je spoznal z Oto, dokler še nismo s kamerami snemali vsega tega. Ampak ja, tu vidim, koliko izven tega področja sem, če prav po drugi strani ful spremljam neko tehnologijo in vse to. Zdaj, ful bi to bil tak nek mogoče segue v neke AI talke, ker se mi zdi, da čeprav je vse že malo preveč AI-asto, se nas vseh tiče, oziroma se nas bo, no. Zdaj, AI kot nek tool, ne vem, bi mi verjetno pomagal pri taki nalogi, takmu problemu. Jaz recimo ta animacija logotipa, ki se zgodi na začetku, sma z ChatGPT-em spisala skripto v After Effects, ki je 4300 kvadratkov, ki so se stavljali na pisu ogrodje, spremenilo v počasen piksel animacijo, da so se prikazali lepo po vrsti. Tukaj, in potem nazaj zginejo v istem. Zdaj tukaj nisi povedal, koliko verzij si dal men prej zamontirati na roke. Preden smo prišli do tega, da ti bo mogel ChatGPT pomagati. Ja, par ideje smo imela. Mislim, da smo enega celo porabili, ne vem, prva epizoda ja, ja, te sezone je bila... tist moj del. In nikak nismo našla... Vse ta tvoj mi je res všeč, tiste kockice in vse to. Ampak ja, dejmo mal reči to AI-o. Zdaj, mene več ljudi sprašuje, pač kot fotografa pa snemavca, a me je strah, da zdaj me bo pa AI zamenjal, ker je ful tega generative vsega. Pa vsaj glede na moje delo, ker delam bolj dogodke, bolj tak in-person stvari, se mi zdi, da mene še ne bo te hitro menjal, ali pa če se malo zafrkavam, da smo še vse na Balkanu malo odzad, še imam malo zaledja. Ampak ja, kaj bi vidva rekla? Ne vem, a vidi taki grožnjo AI-a, priložnost, kak se vam zdi? A bomo generirali ogrodje, namest snemali? Ne, jaz imam ful malo izkušen z AI-em in v bistvu to nimam ful veliko povedati za to temo, ker enostavno ga tretiram ga kot orodje, ki pa meni osebno pri mojih podvigih absolutno ga ne rabim nikjer. Res, tudi proofat ga ne dam, tudi mojih recimo YouTube video skript ne dam proofreadati AI-ju. Okay. Ne dam, tudi vejc ne popravim, nič, to sem jaz. In tle je tista, in lih, to je tudi cel namen, to sem jaz. Če bo AI, bo poče AI, ne? In jemlje tle vse skupaj, bom rekel, ven AI to. Se pravi, koga, kaj hočem bojati, koga ogrozi AI, oziroma ogroža, to generiko. A veš, imaš te, bom rekel, influencerje in influencerke na Instagramu, ki so že AI, bi rekel, ne? Yeah. Pa ne stanejo nič. Zakaj? Zato, ker so generični. Pogledaš, ne vem, 5 postov takih in drugačnih influencerjev in je eno in isto, a veš? In to repeticijo, tako kar roboti po drug stran, ne? Zakaj so roboti v tovarnah fajn? Zato, da tisto repetitivno sranje damo stran od ljudi, pa ne to robot se ukvarja. Jaz mislim, da nam lahko omogočajo kreativo, da se preveč folk zanaša lih na to, da kreativo hoče outsourcati AI-ju. Ja, ja, okay. To mi je tist, what? Pa, mislim, meni se mogoče zdi, da
je ta splošna neka skoraj že panika glede tega, da bo AI vse zamenjal, vse kar se tiče vizualnih zadev. No? Po mojem smo v tem bablu toliko bolj noter in ja, pač ampak, vidiš to, te debate. Ampak recimo, če se kreativci med sabo menijo, kako bo to zdaj zamenjalo, ker vsak gre malo probat, pa ful nekaj fajnega zgenerira, vse je lepo, vse je ful nahiter. Še vsem se mi pa zdi, da se precenjuje neka kreativnost splošne populacije. Ne? Torej, čeprav se mi po eni strani fajn sliši, da bo enkrat, ne vem, namesto da bom Netflix zalaufal, da bom tam nekje rekel, zdaj mi pa zgenerili tako pa tako serijo, ne? A je res moja ideja tega, kar bi rad gledal, dovolj dobra, da bom pa zdaj pač nehal Netflix gledati, če vete, kaj mislim. Ja, ker naenkrat znaš dobre skripte pisati, pa zanimive plot twiste imeti, pa ja, seveda, to je tak da logično. Jaz vidim to umejitev, no. Folk misli, ima veliki idej, ki bojo držale never ending, nek cikl. Ne vem, ti si mogoče, evo, tu pa recimo, da se meni zdi, da je tvoje področje, sploh kar se kakih ilustracij pa tega tiče, se mi zdi, da je ful bolj na udaru. Ja, je, ja. Sam je pač z vidika nekih avtorskih pravic in nekega soglasja, kako so oni prišli do teh nekih. To je vedno zanimivo. Mislim, vsak teden, ko prije nek obstoječi software ven z svojim AI prompting integracijo in po prvo vprašanje, od kje ste pa dobili te podatke in so črički. Pa en komentar, o, to ful dobro zgleda in pol odgovorijo, o, to hvala za komentar, si tako na, to tako malo. Je malo je iuj, ja. Sas. Malo je sas. In ja, z tega vidika pa s tem posiljevanjem Adobe, posod imaš zdaj AI noter in posod lahko promptaš. Se mi zdi, da si tak po eni strani sami se pa skledo špukajo. Ko pač, a veš, kot ilustrator, dizajner, boš ti nekaj delal, ne boš zdaj tam šel promptati nekih zadev, pa tudi če gre zdaj samo za neko generacijo nekih idej, se mi zdi, da so tako včasih zadeve, ne moš nič iz njih ven narediti in potem sam, vsaj za moje pojme, se pravim, to, kar delam jaz, je vse že dlje časa in se mi zdi, da preveč časa bi zgubil, če bi šel zdaj tisti model učiti ali pa mu razlagati, kaj točno hočem, ker vem jaz točno, kaj hočem, kak zgleda. Sem proboval z video, z temi videi, z zadevami, ker v angliškem jeziku imaš več teh opcij, da bi lahko recimo potem delaš content iz daljšega contenta, krajši content. Boljš, če jaz gledam, če res pa najdem točno iz te seke, ko imajo smisel kakršnokoli generiranje grafik, ko jih rabim, ko je gor tekst zadeva počenja. Tudi, če bo mogoče to čez leto ali pa čez en mesec, ful boljše. Ja, vse zgleda tako čip. Bih to smisel reči, ja. Več, kjer bi rekel pol, ja, ok, zdaj je tako, čez 5 let bo pa vse že znal. Ampak verjetno tega izga problema pač ne more rešiti. Torej, če imaš ti neko vizijo kreativno, ne more te v možgane pogledati. Ja, lej, AI je sam, a veš, miks. Vedno je miks nečesa, kar ga naučiš v končni fazi, ne. Človek ima pa kreativno idejo lahko, originalno, ki je AI nikoli ne bo mogel imeti. Po mojem mnenju, ne, no. In tle smo zmeri one step ahead. Zelo optimistična razprava glede AI, ja. Veš, kako ti bom rekel, ja, dokler gledaš ti našo sfero, ja, vsi imamo pomisleke, ker smo, a veš, v teh vodah. Zdaj pa, pej ti, ne vem, pa niti ni treba toliko delčko, ker do Prekmurja, pa pej tako v Litijo, recimo, ne? Pa tam na ulici vpraši, tako 90, 100 ljudi vpraši, kaj si mislili o AI-ju. Če jih bo zamenjal. 90 ljudi sploh ne bo vedel, 90% ljudi sploh ne bo vedel, o čem govoriš. Tako da, jaz mislim, da ni tak threat, kakor se zdi. Pa tako si rekel, pred to kreativo, zdaj saj mislim, kar jaz vidim, tako ful kreativa se zdaj outsourca nekim velikim korporacijam, kar se mi zdi tak žaljivo za človeštvo na eni strani. Zakaj bi ta del, zakaj bi tisti proces ustvarjanja, recimo, še bolj brezosebno. Ja, ko se neka ideja gradi, ko nekaj rišeš, ko padeš v neki flow noter in ko pač pride neka ideja ven, zakaj bi tisti nadomestil
nekim stavkom in je to to, da pol nastane neka taka plehka, brezčustvena drozga na konc primerjavi s tem, kar ti narediš, ko pač svoje neke, neka čustva, neka razmišljanja lahko ujameš. Mm. To se mi zdi tako, da je malo z tega vidika, z legalnega vidika, z vidika, da je posod je zdaj, posod more biti, ker če ne, pač ni, pa to, da lahko ti produciraš tone in tone nekega. Jaz pač glih glede teh legalnih pomislekov in vsega tega, sem čist na strani avtorjev, ne? Če so pobrali karkoli, so se že naučili tudi AI sistemi pač izdel, bi bilo treba to kreditati, ne? Oziroma neko to omejiti. In sem pol iz tega vidika mal na strani unih, ko zdaj te neke okužbe razpošiljajo. A tisto je ful fajn, ja. Tisto se mi zdi ful dobro, ja. Hočeš, da ti zgenerira mačko, pa ti bo zgeneriral avto, ali pa nekaj v tem smislu. Pik slika ima neke informacije znotraj slike, ko okuži model. Ja, ko AI skrepa, ne, ja. Nove data, pač folk, torej, kaj, objaviš sliko. Se mu reče nightshade. Nightshade, nek tak. Ja, to pa zdaj slišem prvič. Ja. Počasi okuži AI in ga napačno nauči, ampak ti, ko pogledaš tisto sliko, je zgleda normalna, ampak v enmu pikselu je pa neka informacija, ko ga pol s časoma zmede. In počasi deva napačne rezultate ven. Torej, okay. Če je pregeneriral mačko, počasi psa generira. Ali pa, okay. Ok, whatever. In nimajo še antidota za to, okay. Vsaj ne enostavnega. A ti povem, kje recimo bi si jaz želel AI imeti in kje ima dejansko, neko študijo sem bral na to temo, jaz sem precej strasten gamer začer, recimo TV-ja ne gledam, se pa vsak večer s kolegi dobimo, pa se pa streljamo v virtualnih svetovih, ne? Ampak dejansko je tle ful veliko cache-a noter in dejansko je veliko cheaterjev noter, ne? No in se razvijajo neki algoritmi oziroma neki AI-powered detekcija, ki bi bil tvoj gaming prstni odtis, recimo, ne? Se pravi, da če bi ti cheatal, da bi se naučil ta model, kaj cheateri delajo, kako ti cheati, ker vsi cheati delajo isto, recimo, ne vem, se pravi, če ti imaš merek na nekje in se potem nekje glava pojavi in jo ta cheat zazna, gre merek direkt na glavo, zato da je čim hitrejšen headshot. Torej, auto-aim. Auto-aim, ja, ne, ampak ta, recimo, ti kreš z miško, ko če ti miško držiš, imaš ti lahko insane dobre reflekse, ampak ne boš nikoli, tvoja roka ne bo šla nikoli po by pixel ravni tek, črti, ja. Na headshot, ne? Se pravi, da bi se neki te modeli in da bi se najdel cheaterje in bi se pol v bistvu ti tvoj, kako bi rekel, kot cheaterski prstni odtis in če bi te najdel cheatat v enemu gameu, bi bil tudi nek AI repozitori, kjer bi v bistvu takoj, ko bi se logiral v drug špil, bi te ven vrgal, ali pa če bi nov account naredil, ne? Se pravi, tle vidim jaz prepozna torej vzorc tvojega tako, gameplaya. Tako, pa še daš blockchain zraven, pa smo tam. Ja, pa to je to. Na kripto ban. Ja, v blockchainu je pa pač so cheateri noter zavedeni, ne? Ja, tako da ja, nikoli ne in je forever, ne? V glavnem, ne, ampak tukaj si recimo jaz vidim, ker je frustrirajoče, ne? Jaz s kolegi recimo veliko časa investiramo v gaming in imaš neke pač se je amatersko, da ne bo pomote, ampak pač velik časa in si dober in potem zgubljaš recimo proti cheaterjem, se ti pač ne zdi cool, no. Bad UX. Ja, bad again. UX, tako. Ok, jaz bi mogoče šel še zdaj na nek naš mal bolj skupen projekt. Daj. Da pridemo cel krok nazaj na našo drago ogrodje. Zdaj na tej točki, čeprav smo blizu konca, bi se vsem zahvalil našim partnerjem, podpornikom, 3FS, Human Frog in ponovim tudi Kaldi. Na naše Patreone seveda ne pozabljamo. Jaz malo navijam, da bomo začeli malo več posebej vsebin za Patreone delati, ampak trenutno še nimamo teh kapacitet. Bo pa kmalo. Ja? Ja. Jaz tudi navijam. Ja, ne. Vsi navijamo. Jaz te podpiram. Vsi podpiramo, vsi ja, navijamo. Super. Dajmo reči malo na ogrodje, no. Kaj ćemo reči? Ne vem. Povej, zakaj delaš ogrodje. Zakaj delam ogrodje? Sam to je dobro vprašanje v bistvu. Ja. Ker to je, zakaj sploh kdo dela ogrodje? Ne zakaj kdo dela, zakaj ga ti delaš, zakaj povej. Zakaj ga jaz delam? Vem.
To je bilo, to je bilo toliko spontano na začetku, kjer se je zdelo, da bo ful manj dela. Torej, Jernej me je skonektil z Oto, ker Oto je sam en snemalnik dal na mizo, snemal v najslabši kvaliteti, kolikor se da. In je bilo tako, de nared iz tega, da bo za podcast primerno. Pač work your magic ali nekaj. Pol se je pa to nekot, ne vem, se je začel in pol je prišla že tvoja epizoda, kjer smo kamere dali zraven in je bilo tako, ja bomo probali kako epizodo ali pa dve ali pa tri. Pol je bila že kar cela sezona posneta. Nekak je vsaj meni pač postal to tudi moj projekt. Ne? Čeprav sem najprej čistek, res čist na blef sem, mal viška časa sem imel. Čulo se korun, je, tudi se je takrat se je čulo, tako no, pač, ja, audio ja, pač popraviš. Čakaj, a ti si bil pred Janom zraven? Tudi jaz nisem bil zraven, sem pač je Oto bil, se poznamo z Oto in je sem videl, da to, kar so sproducirali, da je bilo tako malo... Da rabijo pomoč. Da bi se dalo izboljšati in ko sem ugotovil, da bi se dalo izboljšati, sem bil tako no, Jan, mogoče bi bilo zanimiva ta zadeva in sem bil pač ono tak Jan, min, ot, mit, oto, oto, mit, Jan. In ja, pa smo pač... se dobila v Mariboru na eni kavi, on mi je povedal, kako delajo to, pa sem malo čuden gledal. Dobim posnetke, niso bili najboljši, ampak ja, tistih prvih par epizod je bilo brutalnih za... Mislim, nisem imel kaj za delati z njimi, no. Tako da pol... Ben AI ti ni mogel pomagati. Nič ni moglo pomagati. Pol je prišlo pa dejansko istočasno z videi, so prišli pol mikrofoni in vse, je pa takoj malo boljš. Še vse en bi kaj spremenil, mislim, velike bi spremenil produkcijsko. Dobro, da ti luči rihtaš pa to, jaz svoje lanterne nimam, ki bi nas svetljevala. Fajn bi bilo imeti še kako kamero. Ja, Pixis. Ja, ne. Dragi sponzori, sprejemamo tudi hardware. Ja, Blackmagic bo zdaj na trg dal nove kamere, ki so samo 3000 evrov po bodiju. Smo kar skromni, imeli bi samo tri, več ne rabimo. Še kako leč. Pa kakšen objektiv zraven, ja. Tudi te objektivi recimo bi bili zanimivi. Pa kako tako, tu bo še. Ja. Da ne bo samo ena. Joj, jaz imam lučke tam male seboj, pa jih nismo. Ja, jaz sem zadnjič govoril recimo z Domnom, torej direktorjem Human Froga, ne, in smo debatirali na temo brandinga, kam dajajo vse tele žabice, nalepkice, ki so čisto hude, tako da recimo bomo tudi na te kamere komot nalimamo pol, če ne bojo sponzori. Pač. 10 nalepk. Ja, vsak njihove nalepke bojo tako all over, pač samo spredi na objektivih, ne, da se včes videl ostalo. To je res. mogoč pa Blackmagic naredi kaj custom tudi. Ja, ja, evo. Tako je dodatni nastavek, ki ga lahko prišraufaš gor pod stojalo, da imaš prav ono, da nalepke gor. Ko da žaba drži. Ja. Ja, Domna si upamo malo call-outati, ker je tudi zelo velik podpornik, včasih pride sem tudi pogledati kakšno epizodo z nami, tako da tudi ostali ste vabljeni, če bi kdo želel živo, nikoga še nismo zavrnili, v bistvu je družba zelo fajn. No. Napišite pa vas. Se komod zmenimo tudi kakšen v živo. Sej, zadnjič je bilo govora, ko smo bili v Mariboru, KGB-o, mislim, da je bilo eno vprašanje v smislu, da če delamo kakje meetupe, pa še ne, a ne? Tole je naš meetup. To je naš meetup. Sorte, ja. No, kak si pa ti prišel k Grodju? Ja, mene pa čakaj, nekdo me je poklical, ne vas bil ti ali me je Oto poklical? Jaz zihe, ne. Ne, pa me pa Oto poklical. Idva smo se tu spoznali. Ja, Oto je rekel, če bi prišel zraven, ne, če bi, Oto me je kot gosta pohvalil, no? Ampak je takrat rekel nekako v tem, če se dobro spomnim tega, zdaj že let pa pol, da razmišlja, da bi tisto prvo epizodo tudi posneli. Mislim, da bi bila to prva epizoda, ki bi bila posneta, ta z menoj. Pa to je bila dejansko edina epizoda s tremi kamerami. Ja. In jaz sem takrat... Tri kamere so bile takrat celo.
Kaj? Tri kamere so bile dejansko. Dva Sonya pa en Blackmagic. Ja, ja. In jaz sem imel, jaz imam pač dve svoje kamere, okay. Ne, za svoje potrebe in meni je totalno, jaz sem rabil izgovor, valjda vedno prav vsak izgovor prav pride za kakšen nov gear purchase, ne. Tako da sem v bistvu kupil tole lanterno, ki nas danes osvetljuje. Pa luč. Ja, pa luč. Pa stojalo. Pa stojalo, ja, tako. Cel kup stvari sem v bistvu... Tak malo za hobi je prišel rub it in my face, a ne? Ja. Jaz sem prišel sem kot nek video guy, on prije z hobi opremo. V glavnem in takrat bom rekel, sem se tudi z vsemi, z celo ekipo, z vami pač povezal tukaj in mi je bilo the best in takrat je Oto rekel, če bi želel še večkrat zraven biti tudi s to svojo hobi opremo, ne, in meni je bilo totalno the best, no, in tukaj je tudi, bom rekel, zakaj sem jaz zraven, ne, ker vedno spoznavam in kot goste, mislim, gostje so vedno fenomenalni, vedno se, to je ena tistih dejavnosti, veš, ker rasteš z njo tudi na nek način, osebnostno. Ja. Še vedno, bom rekel pa, lej, jaz se iz Prekmurja pripeljem, se pravi, 2 ure se peljem sem, pa tlej treba valjda nekaj pojest, pa tankat, pa časa gre ogromno, pa pelat domov, valjda, ne, tudi strošek je ogromen, ne. Zdaj, ko si to rekel, zakaj smo se mi v Ljubljani dobili? Ja, sem res, se smo vsi pač iz bolj vzhodno, kakor tukaj, recimo, ja. Ne. Mi to je z Maribora. To je tudi nek je na umis. Ja, ja. No, se odgovor je, da je to že druga epizoda na današnji snemalni dan. Ja, tako. Tako da in tudi žena recimo nikoli ni vprašala, zakaj, ne, ker vidi, da pridem nasmejan domov, da pridem ker dobre vole. Ker lej, jaz večino časa delam od doma, ne. In, ja, in ja. Ful majnih prednosti, ful. Ampak ta osamljenost ni ena od njih, ne, in to, da reš lahko potem med ljudi, recimo podobno misleče, z nekim overlapom interesov, znan, razmišljan, ne, je tako priceless in jaz se z največjim nasmeškom odpravim iz Prekmurja, recimo, na snemanje ogrodja in tudi z velikim nasmeškom potem domov vedoč, da sem spoznal enega novega gosta, videl prijatelje, tako da... Ja, jaz imam podobno izkušnjo, mreko, no. Ker, ja, tako pravim, jaz sem čist outsider v bistvu na... In je zanimivo videti, kak community je v bistvu v temo tech sektorju. Vsaj tu dobim ta občutek, no. Pa tudi tam, ko me Oto zraven vzel na Make It konferenco lani, oziroma letos gremo spet, velik bolj se mi zdi, da se ljudje poznajo med sabo, ko pa na kakih naših meetupih. Kjerih naših? Ki jih ni, ja. A ja, ok. Ja. A to, kukor videografije je ja, meetupi? Ne vem, so Facebook grupe, oziroma po mojem z več ljudmi četam v neki globalni Blackmagic grupi, ko pa tu v neki lokalni. Že ne bi mogel nekega dogodka narediti za neki Blackmagic. Šlo bi, šlo bi. Ja, ni nojno, ne. Tu ne. Česa? Blackmagic fene. Ne vem, če je to... Vsak svoj hardware kazali si, pa... Premal je tega, pa... mislim... Ne, mislim, da ne. Zdravljamo, kako bi sploh to naredil, tak ne, vem, da bi bil zanimiv, ne, pač kaj boš tam... Šlo bi, no. A imamo kakšne te filmo... File, ne vem, kaj je to pravi izraz, mislim... Ja, mislim... Tega imaš ful. Ala NAB sem pač v Sloveniji. A ja, to pa mislim, da ni. Mogoče so kakje, ne, prej so kakje te Canon, Nikon dnevi, ja, te zadeve. To pa ja, to sem videl že tudi jaz. Ja. Blackmagic dnevov še ni. Ok. No vidiš, poslovna prilika. Ja, a ja. A jim pošlem jaz? A se prijav? Dej, pošlem jaz mail. Zrihti, pa ja. Ne še ogrodje sponsoriram. Za Evropo. No zdaj, tebe smo zdaj skoraj malo spustili, a ne? Torej, ti si pa pri ogrodju zaradi tega, ker nisi mogel več starega logotipa gledati. Ja, mislim, da je to bilo to, ja. To mislim, da največ slišal, da ti slogo je treba menjati. Kaj, eno leto nekje si ga gledal? Ja, pa vse je bilo polje, ker tisto časa je, ker nekaj časa bilo tako, no, ja, to bomo menjali, pa je treba, ja, pač najditi nek trenutek, kjer se lahko temu tudi posvetiš. Drugač sem pa to zaradi tega, ker se z Otom že poznava skoraj 20 let. Dolgo. Pa si se ga usmilil. Pa sem se ga usmilil, ja. Bogi Oto. Ne, mislim, cool mi je bila ta ideja, ker je dosti podobna temu, kar mi delamo na spletnih uricah v Mariboru in to pač ja, ta community, to nekak vračanje nekega znanja, povezovanje vseh akterjev, se mi je zdelo zelo pomembno in
v tem formatu. Je. Mi je tudi bilo zanimivo, ja, pač, da se to, kako se to da narediti, kako to lahko hitro zraste. Zelo hitro raste, ja. Saj, zdaj, ko si spletne urice omenil, tja si me tudi nekak, ne vem, čisto tak slučajno. Čisto slučajno, imaš dva mikrofona, ki je ful proprieta, pa po ne, fotoaparat, ne taka, pa sam prineseš vedno. Ja, če drugače ne sedim tam, veš, mislim, saj, mora nekaj mora delati. Saj en fotograf je ful bolj tih, ko slika, ne, z mojim starim Canonom, ki škljocate, ko bi metal neke piskre po tleh. Mene ful boli, ko vidim tvoje slike, ker vem, kak star je tist tvoj fotoaparatek, pa vem, pa da je bila liča 50 evrov. Vse to vem in pol vem, koliko je moj koštal, pa da je nov, pa ne, jaz ne vidim take razlike. Ne upraviči mi purchase-a. Ampak ja, spletno urico so tudi cool. Zdaj, ko si glih pri tem, a overspendaš za gear? Se ti zdi, da overspendaš za gear? Oziroma, kakšen izgovor najdeš, ko overspendaš za gear? Probam overspendati za gear, ki ga bom rabil. Torej, jaz se tam omejim, da mi je ful so mi stvari na pot, če imam preveč vsega šita. Uh-huh. Ker ful sem rad kompaktn, ne vem, zdaj basically cela oprema za ta setup je, da bi jo lahko sam nesel v enmo. Takoj, ko še karkoli kupim, pomeni pol ali dve poti do avta, ali doma nekje stoji, ful dolgo smisel, da bom prišparil recimo star fotoaparat, ki je še odlično delal, ampak pol vidiš, da ti pač tam je, pa je na pot, pa ga moš prestaviti, pa moš prah da obrisati in tu je moja blokada, no. Mhm. Pa preveč različnih projektov si naredim izven dela in se kam drugam zapravlja denar. Such as? Ne vem, kaki gradbeni podvigi v stanovanju. Vmes dobiš za pol garaže nekih desk in lesa in zdaj rabiš žage, a ne? Itak. In to ne more biti kar ene žage, a ne? Pa pač rabiš velike, a ne? Tako da se da zapraviti. Na čem pa ti overspendaš? Mislim, kupil sem tega Apple-a novega, ki je bil kar drag, ampak se mi zdi, da v trenutku, ko sem začel delati na njemu, pa ko je vse delalo tako brez nekega MacBooka ali? MacBooka, ja, 16. Ko je začelo vse delati, se mi zdi, kljub temu, da je taka cena, se upraviči in se mi zdi, da ne overspendam, ker ne opremi. Pač, če rabim. iPada imam starega 7 let, pa še dela. Oba smo malo spustila tisto na eno torbo z ne vem kolikimi diski. Ja, tist tam, ja, tist, ja. Tist pa knjige, pa to pa moka za peko kruha, to. Moka? Ja, ampak to pa jaz ne. Moka? Pa tam ni nikoli preveč, moke ni preveč. A moka, dejansko lahko overspendaš na moki? Pa manj. Mislim, tako klasični moke so tu spet uno, tako kakšne eksotične moke, tako so eksotične kave. Ne vem, koliko eksotično greš lahko na neko sveže mleto. Lahko bi si svoj mlinček kupil pa svoj mlinček, pa žito, pa druži, pa ja. Jaz mislim, da smo zdaj spet malo zašli. Zdaj, če imate še kako zaključno misel, ker zdaj nas pa danes preganjajo, ne? Sej, to se meni, kak bi rekel, malo maščuje, ne? Ker ponavadi snes tam odzadi, zdaj pa že 90 minuta mimo, demo. Čemo, nimamo še en uro pa pol še na disko. A ja, pol sem se zmotil, ja te pa gremo še. Ne, daj sem ti povej, kako ti je voditi zadevo. Jaz še zbiram po gomoto, me vabi, da bi eno epizodo vodil, ampak... Jaz upam, da jo boš, mislim... Ker zdaj mi ti povej, če ti je cool. Kak misliš, kaj da bi jo jaz? Ne. Kako se počutiš pri vodenju svoje prve epizode? Lahko bi se mogoč malo bolj pripravil, tako da sem malo sem šel na blef o to, glede na to, da se vsi poznamo, pa da je precej domače, pa da zdaj ne vidim, kdo vse bo to poslušal pa gledal. Tako da meni je okej, no. Super. Fajn bi bilo mogoč imeti sam, ali pa da bi prvo epizodo najprej to posneli, ampak ja, dolg dan je že bil, edin to je mogoče. Kar se mene tiče, si absolutno top voditelj. Oh,
se strinjam. Hvala, hvala. Super gosta sta, res sta super. Zelo, gremo na pivo? Rekel, malo me dopolnjujeta in tak. Upam, da nismo zgubili koga od poslušalcev. Jaz mislim, da ne. Zdaj noben ne bo slišal zaključnega pluga, pa ono, like and subscribe. Imata kak plug, deta še vsak svoj plug. Imata kaj, ne? youtube.com/tomaszaman, brez šumnikov, na Twitterju shitpostam, isto Tomaš Zaman, to je pa vse socialna mreža, ki jih uporabljam. To je to, ne? Jaz na Twitterju sem spremljam, kaj so shitpostanja, na Instagramu pa pač rišem, pa se upiram AI-ju. Svoj handle povežem. Handle. Britski. Britski. Da. Britski. As in Brit. Yes. Jaz nijem nekega pluga. Ja, neč, povej, hvala lepa. Mislim, ja. Pa to je to, aj čo. Hvala lepa, da ste poslušali in gledali naše neke take zelo prijateljske, zelo sproščene pogovore. Hvala podpornikom še enkrat, Human Frog, Trifas in Kaldi, pa seveda Patreonom. Kamene. Neč, kam, Z veseljem pač čakam na komentarje, na to, da vidimo, imamo kaj trolo ali jih nimamo, a ne? Ker jaz čakam na trole. Tu pa tam Oto da kak komentar, pa nimamo efektivnih trolov. Tako da jaz mislim, da ogrodjo še ni uspelo. Biti potroleni. Pač nismo še uspeli, če nijamo rednih trolov. A ja, smo še mali. Premal hejterjo, premal trolov, tako da jaz mislim, da ogrodje ful ni. Je nekaj. Tako da, s to mislijo. Hvala vama še enkrat. Hvala vsem. Adieu.